Veliki panteri uči. Referee in charge, Dejan Milošević. Vse je nared za tretjo nocojišno borbo. Še zadnji na sveti sodnika v kletki Dejana Miloševića. Vemo, pri Tilnu gre eksplozija iz nič do 100 km na uro v nekaj sekundah. Ponavadi borbe začenja izjemno agresivno, izjemno hitro. Morda malce težava, manjša težava pri Tilnu to, da veliko tvega v teh izmenjavah in ga je mogoče tudi zadeti, ampak je izjemno trdežil, težko ga je tudi zrušiti. Sedaj poskus brce, takoj na začetku Tilna Toplaka. Pričakovati je bilo, da bo Tilen zavzel sredino kletke, ampak dobro sedaj odgovarja Ibrahim Hajdari Tiger. Dobra brca, ki jo je mislil čekiral. Tilen je odličen v brazilskem jiu-jitsu in sedaj vzel mu je hrbet tudi Hajdari. To sem hotel povedati, ja, Hajdari me je, kakor sem videl, očitno več kot samo soliden stand-up. Sedaj bo pokazal Tilen, če se je sposoben s hrbta. Nastopil je tudi na ADCC turnirju v Združenih državah Amerike, je bil kar uspešen. Kar postil mu je preprosto ostati. Nevarno je bilo tole, ampak mislim, da je Tilen bolje zadel z desnim krošejem. Ja, Hajdari dobro kontrolja z underhookom. Tilen Toplak bo mogel z drugo roko zaplavati, tako kot je sedaj naredil. Vendar je v tem trenutku Hajdari potegnil na tla oziroma pater. Ima sicer roko okrog glave Hajdarija Toplak, ampak tukaj zaenkrat ne more zapretiti z giljotino. Ali pač. Ja, sedaj morda celo išče, ampak nima sklenjenih rok. Zelo močan body lock je bil tole sedaj Hajdarija. Prva polovica runde, lahko rečemo, v korist Tigra. Ja, tako je bilo tudi na Vikingih 2, tudi Toplak je bil na tleh, vendar se je... Ali bo sedaj omoplato iskal? Omoplata, zelo lepo. Obrnil se skupaj v single leg, sedaj bo sam poskušal zrušenjem, bravo. Kako se je obrnil, bravo, tudi. Moram počutiti, da je to stvar, ki jo pod Gregorem Štrakom Tilen ogromno trenira. Gregor je sicer danes ni v njegovem kotu, kaj ti ena... Kakšno močni ground pound udarci. Nevarno sedaj išče roko Hajdari. Zelo močni udarci. Videli smo, kako je takole Korsaka z udarci zaustavil Toplak v svoji zadnji borbi. Očitno ima Toplak bombe v rokah. Ja, to je perniška moč, veš. Mi boš malce več povedal o tem med odmorom. Ali pa ti bo po samem dogodku povedal sam Tilen. Ponovno sedaj je obrnil kar malce prepoceni, mogoče pustil Toplak to pozicijo. Sedaj poskus hammer fista, tudi Hajdarija zgrešil je. Toplak je zelo mi všeč njega obrnil. Sedaj je še double leg obrnil, vse skupaj v double leg. Ker vedno išče Toplak, vedno išče submission ali izhod. Sedaj tudi Hajdari. Dobro, sedaj zadev Toplak. Streslo je glavo Hajdari. Še enkrat, skoraj je ugasnil tekmeca in konec prve runde. Runda, mislim, da je runda, vendar ne slišijo. Runda. Stop. Tale runda je imela, kot bi rekli, v nogometu sodniku podaljšek. Ja, mislim, da je predvsem zaradi ground and pound na tole prvo rundo Tilen dobil. Absolutno, jaz mislim, da sicer je bila zelo blizu, vendar veliko več škode je naredil Tilen. Tilen je znova dokazal, da je sposoben z kratke razdalje generirati precej moči. Sedaj dobiva na svete svojih trenerjev, v njegovem kotu sta Igor Kuzmanović in Nebojša Beković, v kotu je tudi Uroš Zdravković. Ja, Hajdari se je nasmejan v kotu glede na to. Ampak deloval je precej šrpa po koncu runde, vse takole na oko. Dobra brca, zdaj Hajdarija. Pa še levi kroše, sprednji kroše. Borca iz Avstrije, dobro se dal zadev z desnico, Toplak. Kakšen overhand, vendar. Poskus iz obrata, dober timing, sedaj Tilna, body lock in to bo rušenje. Odlično rušenje Tilena.
side mountu, head guardu. Butterfly hook je uspel dobiti Hajdari, ampak ga je izgubil, ja, dejal si v polnem gardu, sedaj je Toplak, ampak Toplak, če bo znova ustvaril razdaljo in začel zadevati s temi ground and pound udarci, seveda mora paziti, da ne ujame roke, sedaj Hajdari, nekakrat je poskusil z arm barom, ampak Tilen je to mirno reševal, uspe dober udarec, Tilna. Kako lepo dela ta ground and pound? Mislim, da je to nekaj, kar so še dodatno dodali njegove igri v zadnjih dveh kampih. Ja, tega prej v prejšnjih porovih nisem videl. Mislim, malo je že pokazal proti Romanu, vendar ta ground pad. Vidi se tudi, kako se postavi, tako da Hajdari ne more ujeti kakšen submission. Tako kot vidite tukaj. Sedaj, seveda. On bo sedaj lovil, Hajdari bo probal armbar ponovno narediti. Ja, čaka se. Tilen zelo dobro kontrolira to pozicijo. In vse skupaj se sedaj dogaja pri njegovem kotu, sedaj sliši navodila Kuzmanoviča in pa Pekoviča, dobri udarci. Zelo močni, z drugo roko mu drži vrat, tako da se mu glava ne more premakniti in ima tarčo, ki se ne premika. Zelo dobro. Ampak trdoživ je Ibrahim Hajdari. Poglej, kako mu kontrolira z drugo. Vidiš, kako mu kontrolira z drugo roko. Hajdari se ne more premakniti glave. Ja, kot smo prej dejali pri Luki Perkoviču. Veteranska poteza. Ja, sedaj bo poskušal s sweepom. Ja, Hajdari je še kar nevaren. In sedaj gre v double leg, vendar. Ampak išče giljotino, Tilen. Tilen bo zgubil ščitnik za zobe. Ampak išče giljotino, sedaj Tilen zateguje vse skupaj. Tole je nevarno. Ne, ne bomo uspelo. Visoko. O, sedaj pa Hajdari na vrhu. Sedaj bo Hajdari verjetno nekaj sekund izkoristil, da se malce odpočije, da malce pride k sebi, potem ko je dobival udarce. Sedaj bo tudi sam poskušal zadati nekaj ground and pound udarcev. Sedaj ga poskuša odriniti pod plate ima na kovkih Hajdarija, sedaj bi ga lahko Tilen odrinil. Ja, dosti malo škode naredi Hajdari. Malce se mu je sedaj noga zapletla v hlačke Hajdarija. Ha, Tilen ostaja. In išče giljotino. Ja, Hajdari, ker malce nevarno puša to glavo, oziroma vrat. Toplak je obrnil zadnjih 10 sekund, to veliko pomeni v očeh sodnikov. Zadnjih 5 sekund druge runde, tudi tole drugo rundo bi morali pripisati na račun Tilna Toplaka. Ja, tudi jaz mislim, da je ta druga runda njegova. Zelo trdoživ borec. Ja, izjemno, izjemno trdoživ, prejel je številne udarce v parterju. Nažalost, nimamo podatkov, koliko udarcev je zadev, morda nekoč v prihodnosti Valhale. Seveda, vse te statistike prinašajo dodatno logistiko, dodatne stroške. Težko je tole pričakovati že tako zgodaj, ampak Tilen je zadev nekaj močnih, močnih udarcev. Ja, misli, da je Nebojša dejal, da mora potiskati glavo na vzdol in ga obrniti okrog in mu vzeti hrbet. Nebojša Beković, izjemno študiozen trener Igorja Kuzmanoviča, vsi ljubitelji mešanih borilnih voščin pri nas poznate. Borec, ki je tudi nastopal za organizacijo VFC, borec, za katerega se tudi pravi, da se bo kmalo vrnil v kletko, kar bi bilo odlično, kajti še bi radi videli Igorja v kletki. Bomo videli, kaj bo Hajdari spremenil v tej tretji rundi, kar ti v bistvu mora zaključiti. Jaz mislim, da mora zaključiti Tilen, če hoče. Sicer je imel, dobra desnica Tilna, ampak sedaj je padel na desnico, Hajdarija. Tilen, ko je iskal klinč, single leg odlično spet. Potegnijo nogo, zamenjal kot. Tilen tu dela že na ravni profesionalcev in pazi roko sedaj, ja, obrnil se skupaj, prišel je mimo north-south položaj sedaj. To položaj, z katerega tekmeca seveda težko zaključiti, ampak je dober za izboljšanje položaja. Sedaj ga bo poskušal obrniti, to je bil nasvet Nebojše Bekovića. Bomo videli, ali bo to Tilen zdaj storil. Sedaj pa je nevarno. Kaj pa je?
Kaj se je sedaj zgodilo? Stani v kut. Udarec v mednožje. Sploh ga nisem videl. Ja, ni se videlo najbolje. In to je bilo v trenutkih, ko je dobro prišel do giljotine Tilen Toplak. Ja, in to... Sploh nisem videl tega udarca. Če pa posnetek, ja, bila sva pozorna na druge stvari. Bila sva pozorna na iskanje giljotine Tilna. Vidimo, so Tilna tudi malce zlezle bandaže izpod rokavic. Bandaže si naredi kar sam. Dejal je, da je najbolj navajen teh bandaž in tudi sam potem boksa s temi lahko, oziroma se bori s temi trening bandažami, lahko dejali. Ja, amaterski borci pažam, da si ne delajo teh profesionalnih bandaž. Še dve minuti. O, dobro, sedaj iz obrata, zadev je Toloto. Ti udarci v jetra so izjemno nevarni. Dari se še vedno bori. Dobro, mislila spet z levim krošem zadev. Ni se najbolje videlo, kaj ti sodnik je ustal na najni liniji pogleda. Sedaj. Ampak išče, ali triangle celo morda. Triangle. Ja, triangle. Ne. Vendar ga je kaj Dari prepoznal. Sedaj pa single leg spet je vse skupaj obrnil Tilen. Iščejo Kimuro, kličejo za Kimuro. Njegov kot išče Kimuro in je tudi prijel. Dobro je roko na trebuh spravil, sedaj je Tilen se rešil iz tega položaja. Sedaj pa body lock in v double leg. Body lock, ne. Dobro je blokiral vse skupaj Tilen, ima front headlock, sedaj se ga ne smije zadeti s kolenom v glavo, kar bi bilo najlažje bi lahko dejali, ampak to je seveda v materskem MMA-u prepovedano. Spet išče Kimuro Hajdari. Slišali smo na sveti skota naj pazi na Kimuro. Tole sedaj bolj nevarno, ampak stopijo čez. Pametno je stopijo čez. Tilen, ve kaj se dogaja. Sedaj z tega položaja seveda Kimure ne more zaključiti Hajdari. Lahko pa Tilen kontrera v armbar. Ja, sedaj to se skupaj Hajdari drži samo toliko, da drži položaj. In sedaj ga je tudi izgubil. Zadnjih 20 sekund, ja, če ne bo nekega presenečenja, bi Tilen tole borbo moral dobiti, ali bo celo sedaj iskal rear naked choke, tudi to smo že videli strani Tilna. Še 10 sekund. Išče davljene. 5, še 5 sekund, ali bo končal? Ne bomo uspelo, zmanjkalo bo nekaj časa. Ampak konec, blizu je bil konec, zmanjkalo je nekaj časa. Menim pa, da vendarle po sodniški odločitvi bi tole borbo Tilen Toplak moral dobiti. Ja, zelo težka borba sicer, vendar Tilen se je že spet izkazal za zelo dobrega borca in jaz resnično, mogoče ta zmaga ni toliko, koliko smo vajeni od Tilena, da je že spet bila neka spektakularna borba, vendar je bila težka borba, vendar je dokazal, da je zelo dober in jaz nekako upam in si želim, da ga vidimo že v profesionalnih vodah. Ja, morda že kmalo, ampak vem, da v njegovem kotu zelo počasi gradijo njegovo kariero, počasi in previdno želijo, da se navere čim več izkušenj v amaterskih borbah. Da smo zgubili, kjer gre po intervju. Ja, vsekakor, zelo pametno delajo z njegovega kvota in njegovega kluba. In ja, oni bojo najbolj ne vedeli, da bo Tilen pripravljen za profesionalne vode. Vendar, glede na prikazano, jaz mislim, da je on pripravljen. In pripravljen tudi za velike stvari. Tu vidimo, tudi nekaj čovk, tudi grimase Hajdarija. Če bi bilo še kakšna sekunda več, mislim, da bi prišlo tudi do predčasnega zaključka. Sedaj pa poslušamo razglasitev. At the end of the third fight, we go to the judges' scorecards. All the judges' scorecards, 30 points to 27. For your winner, by unanimous decision, Tilen Toplak!
Ob meni je Tilen Toplak. Tilen, čestitke za zmago, izjemno trda zmaga, izjemno trdoživ tekmec, te je karkoli presenetilo. Ja, bila težka borba. Rad bi se zahvalil vsem, ki so vsem prišli me podpirati. Hvala VFN organizaciji, da dela borbe. Hvala, hvala vsem mojim trenerom, ker brez tega jaz ne je bil nič, tako da to je to, hvala vsem. Tilen, prišlo je do zamenjave nasprotnika, uskočil je Ibrahim Tiger. Koliko si moral spremeniti taktiko za tole borbo? V bistvu smo spremenili taktiko, nekaj dosti, tako da treba še samo trenirati naprej in se vidimo na naslednji Valhali drugo leto. Tilen, najlepša hvala in čestitke. Hvala tudi vam vsem. En aplauz za Tilna Toplaka.